Če me zdaj računalnik, da bi morali te stvari poznati. Okrem temu, da sem računalnik, da danes tukaj ne bomo govorili o programskih jezikih, marveč o tistih pravih jezikih, ki jih govorimo. Zanima me predvsem ogroženost jezika. Zdaj ne vem, koliko ste o tej zadevi razmišljali, ampak na svetu je nekje 7000 jezikov trenutno. Bilo jih je verjetno 20 krat toliko pred kratkim. 3500 teh jezikov govori samo petina procenta ljudi na svetu. Se pravi, 40% jezikov teh je ogroženih. Predvideva se, da v naslednjih 100 letih polovica do 90% teh jezikov izumrlo. Zdaj, to so dejstva. Obstajajo določene inštitucije, ki te stvari raziskujejo, antropologi dosti razmišljajo o teh zadevah. Recimo, za primer, v Teksasu je neko Apače Teksasa imajo še samo zelo malo število govorcev. Koliko mislite, da je te govorcev? Trije, točno trije. No in, če se osredotočimo malo na internet. Na internetu je 90% vsebine v samo 12 jezikih zapisane. Se pravi, tudi naša slovenščina je zelo v manjem procentu prisotna. In dejstvo je, da jeziki zaradi ekonomike jezika, zaradi splošne dnevne uporabe, bojo izumirali in takšne situacije. Zdaj sam ne morem soditi o tem, ali je to dobro, ali je to slabo. Verjetno je to na veliko načinu slabo. Ne? Zdaj, ampak na internetu so se pojavili določeni trendi, kot recimo že zdaj, kot je Unicode, ki je nabil zelo dosti za ohranitev določenih jezikov in za splošno njihovo uporabo. Kje je tukaj slovenščina? Zdaj, slovenščina v tem smislu, kot sem predpovedal, niti približno ni ogrožena. Slovenščina ima več govorcev kot 96% svetovnih jezikov. Prav poleg tega je slovenščina trenutno v EU uradni jezik in EU ima določene predpise, ki povejo, da se mora slovenščina določenih procentih uporabljati tudi v Evropskem parlamentu. Ogroženosti tu ne bi govoril, govoril o nečem drugim. Jaz sem prosil eno prijateljico, antropologinjo, da en svoj tekst pošle. Ne? In zdaj gre za en antropološki tekst, ki je napisan v slovenskem jeziku in govori o enih splošnih jezikovnih zadevah. Ampak kaj je s tem tekstom narobe? Ne? Če si ga malo pogledamo, tukaj je ogromno enih besed, ki so tujke. Ne? Velika težnja že znanosti pri nas obstaja potem, da uporabljamo tujke na mesto slovenskih besed, kjer te slovenske besede očitno obstajajo. Ne? Zato tudi vsem o tem ne morem soditi, ne? Ker so to, v svoji osnovi so te besede imajo izvor, ki ni slovenski. Ne? Se pravi, da koncept se ni pojavil v slovenščini, ampak se pojavil drugje in tako in tako smo ga nekoč morali umetno prevesti. Ne? Zdaj, če ista stvar se dogaja tudi seveda na internetu. Ne? Tehniki upravljamo vedno več angleščine, vedno več dominantnega jezika. Čeprav zadnjič, ko sem prebiral en učbenik, mislim, do teorije sistemov pri nas na računalništvu v Mariboru, je presenetljivo dosti slovenskih besed, ki nisem nikoli prej slišal. Recimo, za datoteko se uporablja zbirka, kot je ena beseda. Ne? Ampak, no, vemo, tu je ena porazdelitev teh jezikov po internetu. Ne? Ampak mene zanima zdaj predvsem to ohranjanje jezikov. Ne? Zdaj, kaj se da narediti v dani situaciji? Kdo od vas pozna tole? Rozetni kamen. Za tiste, ki ne veste, rozetni kamen je kamen, ki so ga našli v 19. stoletju, angleški raziskovalci, in je v bistvu služi za to, da so ljudje lahko razvozdali hieroglife egipčanske. Rozetni kamen ima to lepo posebnost, da je bil sporedno zapisan tekst v grščini in v egipčanskih hieroglifih. Se pravi, zaradi tega, ker je v grščini se govora tudi imena znanih ljudi, kot je Kleopatra in podobni, so lahko ugotovili tudi, kako bi izgovarjali te hieroglife. Okay. Zdaj, potem rozetenem kamnu se zgleduje tudi ena inštitucija, ki se ukvarja s tem, da ohranja jezike, ki jim ni več pomoči. Recimo ta jezik, pa pače v srednji govorci, ta se ne bo nikoli več govori. Razen v redkih primerih, kar bom poznanje malo povedal. In te organizacije se reče Long Now Foundation. Zdaj ne vem, če kdo od vas to pozna, to je podobna organizacija kot TED, neprofitna, ki pa se ukvarja s predavanji
tudi znanih govorcev, ki so malo malinko zdaljša, uro, uro, pa pol. Zdaj, ta fundacija je začela en projekt, ki se mi reče Rosetta Project. Ta projekt ima to, ta namen, da dokumentira vse žive jezike, vse žive, vse mrtve jezike in jih vse spravi na en disk, na Rosetta disk. Se pravi, disk, ta približno take velikosti, se buje na prvi strani, vse nam znane jezike, zdaj, če malo zoomiramo, ajde bo tukaj slovenščino. Na zadnji strani pa disk se buje 15.000 skeniranih strani dokumentacije o teh jezikih. Se pravi, da to je zdaj primer slovenščina, jaz sem šel online majo v Flashu narejeno orodje za brskanje po tem disku, sicer ni enostavno, rekel sem eno uro, da sem našel slovenščino. Ampak tukaj najdem recimo primer iz Bobrijave, slovenskih glasov, slovenskih besedečerk in potem se samo glasnike in tako naprej. Poznaje tudi govori o dvojini, o naših posebnostih in podobno. Zdaj, ohranitev jezika, ok, če se jezik slučajno zgubi, je to zelo velik udarec za nas. Ne? Zakaj? Ker jeziki se bojo določeno znanje. V jeziki se nahaja neka informacija, recimo, ravno zadnjič, ne vem, kdo pozna Daniela Everetta, govori o jeziku Piraha, to je jezik Brazilije, ne? Ki ne pozna niti rekurzije, ne pozna števil, ne pozna, dosti stvari ne pozna, poznajo pa govorci tega jezika zelo zanimive načine za delanje strupa. Ne? In tile načine se bo izgubili, ne? Če se bo njihov govor izgubil, zaradi tega, ker se date samo z njihovim jezikom povedati. To je pa inštitucija, ki se ukvarja zdaj z ohranitvijo znanja jezika, ne? Tudi jezika se s tem ukvarja. Ne? Zdaj pa, tukaj sem prej hotel povedati, ne? Dva načina sta, da se jezik obudi ponovno, oziroma da se spravi zopet v govor. Zdaj, revitalizacija se dogaja z nekaterimi indigenimi jeziki v ZDA, recimo, indijanskim, temu rečemo, ne? Ki imajo, ne vem, par sto govorcev in potem pač se gre revitalizacija. Ponovno obuditev jezika od mrtvih se pa zgodila samo enkrat zgodovini, to s hebrejščino v Izraelu. In nikoli drugo se ni uspešno obudil jezik od mrtvih. No. Zdaj pa to, kar pa mene zanima kot tehnologa, je pa kako lahko tehnologija pomaga, da mi, ok, tehnologija lahko pomaga hraniti informacijo jeziku, kako drugače lahko pomaga tehnologija, da bomo obstoječe jezike uporabljali dejansko, da bo te jezike smotrno uporabljati. Zdaj vemo, da če govorimo slovensko in ne govorimo drugega jezika, je zelo težko priti do nekih informacij na internetu. Če se ne naučimo angleščine, težko prijemo do teh informacij. Ne? Potem nas že potegne, da začnemo predominantno uporabljati angleščine. Ne? To nam lahko pomaga dosti orodje. Ne? To so slovarji, orodja, profesor Jakopin dosti tega prispeva tudi za naš jezik. Ne? Prevajalniki in potem so to napredna jezikovna orodja, jezikovne tehnologije. Ne? Tukaj bi izpostavil eno tri. Ne? Strojno prevajanje, potem je sinteza govora in prepoznava govora. Vse to druge, ampak te so take tipične tri tehnologije, ki lahko pomagajo, da naredimo recimo sinhroni live prevajalnik. Ne? Jaz govorim eno napravo, na drugi strani prihajajo ven drugim jezikom. Te naprave že obstajajo, tudi mi smo se ukvarjali nekoč s tem. Ne? Ampak problem pri njih je ekonomičnost, zaradi tega, ker če ena ne deluje zelo dobro, potem tudi ni komercialno upravičeno drugih dveh razvijati, ker končni produkt ne bo uporaben za nikoga. Ok, če se osredotočimo na strojno prevajanje, ne? Tukaj se je v preteklosti dosti delalo na to temo, ne? Zgodilo se je tudi par nerodnosti, ne? Zdaj, leta 2005, ko sem se jaz prvič s tem resno ukvarjal, ne? Je bil najboljši svetovni prevajalnik strojni sistra, no, francoski, ne? Oni delajo prevajanje na dva načina, ne? Z dvema metodama, rule-based, s pravili in statistiko. Ne? In oni so poganjali v tistem času Yahoo, Alpavisto, Google, vse prevajalnike, Google Translate je takrat uporabljal Sistrem. No in pred par dnevi sem prebral en zanimiv članek, ne, ki definira jezik kot računalniško, ne, kot podatki in kot kodo. Ne? Podatki so nabor besed in glasov, ne? Koda pa so pravila, ki povejo, kako te besede so uporabljamo. Zdaj, leta 2006 pa je prišel na to sceno Google z zelo zanimivo stvarjo. Opustili so Sistra, dobili so korpuse prevodov Združenih narodov. Ne?
Se pravi, ko je profesor Jakopin prej razlagal o korpusih, ne, korpusa lahko tudi dva skupaj staknemo. Ne. Če smo nekaj prevajali, ne, imamo potem zgodovino vseh prevodov, posameznih pasaž, odstavkov, besedila za, sporedno za dva jezika. Ne. In iz tega lahko statistično analiziramo, kaj je v bistvu prevod neke besede znotraj stavka oziroma določenega stavka. Ne. Zdaj, to je zelo težko delati, ne. Zelo nezanesljivo, kot je profesor pokazal, je pri Googlu zelo dosti takih čudnih rezultatov. Ne. Zdaj, nekaj korpusov je takih znanih, recimo, jaz sem se ukvarjal 5 let s prevajanjem, mi smo uporabljali dosti Eurokorpus, ne, od naše vlade. Spravi, to so bili EU, se pravi, prevajalci, ki so prevajali za Evropsko unijo, vsi prevodi tile so se zbrali in so se dali Eurokorpus in lahko potem greš za nazaj gledati, kako bi določen svoj prevedel. Pravni red. Pravni red, ok, hvala. Zdaj, to je ena zanimiva stvar, ko prevajaš besedilo. Ne? Večina prevajalcev uporablja neko orodje s translation memory, se reče, prevajalski spomin. Ne? Se pravi, prevajaš besedilo in določen stavek, določene pasaže, ki si jo prevedel, se shrani. In če ti ta translation memory nekomu daš, če bo prevajal isti copyright segment, recimo, ali pa kaj podobnega besedilo, mu bo to dalo pomoč pri prevajanju. Ne? Ampak problem teh translation memory je, da si ljudje tega ne izmenjujejo, da se to prodaje. Ne? In? Primer sporednega korpusa je tudi Biblija, recimo, ne? To se pogledamo. Ne? Biblija je zelo lepo razdeljena, se da z njo prevajati marsikaj. Tudi Biblija.net je zelo zanimiv projekt slovenske katoliške cerkve, ne, jaz se ga po nesreči zasledil, ko so hotel neko finščino prevajati in samo z Biblijo šlo, ker ima finščina 15 klonov, pa ne moreš eno slovar pisati sega. Ampak zanimivo recimo, no, pohitel, ker vidim, da že mimo čas moj. Google Translate, izpred enega leta, ko je slovenščina prišla Google Translate, ne, to so podobni primeri. Ne. Slovenija prevede kot Hrvaška, Ljubljana kot Reg, Gorenska kot World, ne. Ampak to je pred enim letom. Ne. To je zaradi tega, ker so ti pač poravnani prevodi in je slučajno ugotovilo iz tistega, da je ta beseda mogoče pravilna. Ampak če pogledamo leto kasneje, včeraj. To je isti primer, prevede že drugače. Ne. Sem Janez v bratranici Slovenije, težim se spoznati, je prej bilo Kazim from Croatia, ne. Zdaj pa je I fell, kažem, from Slovenija, ne? Je že bliže prevod. Ne? Zdaj, kaj je tu najbolj zanimivo, ne? Pri Google je, ne? To spodaj. Prevod ti ni bil všeč, popravi ga. Ne? In ko sem jaz Slovenec in vidim svoj jezik na internetu narobe napisan, ga bom še popravil. Ne? Ista stvar se dogaja na Wikipediji, ne? Crowdsourcing deluje. Ljudje se odločajo in popravljajo besedila. Vendar, mislim, Problem je tukaj, ker je to popravljanje nestrokovno. Ne. Zdaj pa junija letos, ne, se je pozgodila ful zanimiva stvar. Ne. Ta Letrados, ki je bilo orodje za prevajati, ne, ki sem ga prej omenil, ki naredi en translation memory, ki ga prevajalci podajo med sabo. Ne. Tako isto orodje je naredil Google. Ne. In zdaj lahko jaz grem na internet, uporabljam Google Translation Toolkit, uporabljam globalni translation memory, ne, in prevajam svoje besedilo. Ne. Recimo, če grem, če vzamem Wikipedia članek, TED konferenca, ga potegnem noter v to orodje, mi ga Google Translate avtomatično prevede, grem skozi besedilo, popravim, kaj je narobe, in če se odločim, lahko svoje prevode, svoje segmente dam globalni korpus. Evo, to je to besedilo, ki je bilo najprej prevedeno. No in kaj to pomeni? Prevajalci so produktivnejši, motivacijo imajo za prispevek skupni translation memory, ker lahko skupnega tudi uporabljajo. Ne? Predprevedeno besedilo dobijo, ne? Ogromni sporedni korpusi se naredijo s tem in s tem dobimo crowdsourcing s strokovnimi prevajalci. Se pravi, kot da bi naredili Wikipedijo za jezike, s tem, da bi profesorjem dali, da pišejo te članke in jih upravljajo. Ne. In to pomeni, da s tem tudi Google Translate v naslednjih letih bo 100% boljši, ne. Ker oni potem to pumpajo nazaj v Google Translate in mi dobimo zaradi tega boljše prevode. Ne. In kaj so rezultati recimo tega danes? Če zdaj pišem Twitter, ne, translated article, ne, dobim polno nekih člankov, ki so jih ljudje iz angleškega področja dobili v drugih jezikih in si jih prevedli. Ne. Se pravi, da zdaj ljudje, ki so prej imeli dostop samo do angleških člankov, ker so angleško govoreči, zdaj imajo dostop tudi do tujih člankov in druge poglede lahko vidijo prevedene.
Poleg tega Google je lončil pod kratkim samodejno podnaslavljanje video. Ne? Se pravi, da tudi gluhe osebe, ki prej niso imeli nič od YouTube-a, ne? Lahko grejo na YouTube in vidijo vse približno, kaj bi lahko določen tekst, kaj bi lahko določen video povedal. Ne? Zdaj, rezultati kmalo, ko se bo ta tehnologija nadaljevala, ne? So pa to. Ne? Jaz dam očala gor ne? In vidim za vsakega od vas vaš profil na internetu, ne? Kaj počnete in jezikov, ki imate trenutno všeč. Upamo, da odnovo. Hvala.